smo mi prvi dan testiranja novega motorja, da smo preverili, kaj smo dejansko naredili, kak funkcionira vse skupaj v praksi, v teoriji je jasno vse delalo, tako da tu danes nekih velikih težav ni bilo, nekaj majhnih pomankljivosti pa smo zaznali, ali zdaj bomo to popravili, priredili do jutri in potem naslednji dan testiranja. Včeraj smo zvečer odpravili par stvari, ki so se včeraj izkazali kot potencialni problem. Malo smo zmanjšali vibracije na samem stolpu navigacijskem. Malo smo priredili v bistvu srednji nosilec za uspuh, da je bolj fiksno. Gume dejansko tudi testiramo različne mitasove, ker imamo pač tudi plaži Sahara super pogoje, enaka milka je kot v puščavi. Zdaj motor probamo tudi obremeniti do maksimuma, da vidimo, kak je z hlajenjem, če vse štima. Upam, da še odkrijemo kako stvar boljše, da so težave, no, tu si želimo danes, ne tako na dirki. Evo, mi smo se vrnili iz Raba, iz prvega sklopa testiran. V garaži smo popravili pač par stvari, ki jih je trebalo spremeniti.